Drage gledalke, dragi gledalci, pozdravljeni v Paradi plesa, še vedno edini oddaji o plesu na slovenskih televizijah. Zimski čas je ravno pravšnji, da vas povabim na ples na ledu. Zato bo danes z vami in z nami gost Grega Urbas, drsalec, plesalec na ledu. Kaj pa pomeni Lotus, center dobrega počutja, pa bo razkrila orientalska plesavka, ki pa obvlada še marsikaj, Petra Vešligaj. Ampak prisluhnimo, kako naša gosta za uvod o plesu in plesu na ledu razmišljata. Drsati oziroma plesati na drsalkah je pomemben del mojega življenja. Plesati za dušo, plesati za zdravje, plesati za pravljico v življenju. Ob prvem gostu današnje oddaje si Barbara Mane Roke, kaj ti verjeli ali ne, mislim, da sem z njim zadnji intervju delala pred 20 leti. Grega Urbas je namreč prišel direktno z ledu v našo oddajo. Grega, živjo. Živjo. Se spomniš tistega najnega intervjuja, ko si bil Grega še član na drsalkah, športnik? In najbrž takrat pravzaprav nisi niti premišljeval, da te bo življenje na drsalkah odpeljalo tudi v drsalne šove. Spomnim se vseh teh dogodkov za nazaj, ja. Bili so enkratni, res pa verjetno si nisem mislil, da... Zmeraj sem se želel nekako odrsati samo olimpijade in pol verjetno zaključiti ali pa se podati v trenerske vode. Ampak življenje me popeljalo čist nekam drugam, tako da mi je to zelo všečno. Zdaj se bodo seveda gledalci spraševali, zakaj sem te sploh v oddajo povabila. Si namreč drsalec, ampak jaz sem prepričana, da ste vi drsalci tudi plesavci na ledu. In to se mi zdi, da zdaj z leti postajajo prave plesne akrobacije. Kako doživljaš ti to spremembo od takrat mogoče pa do danes? Jaz mislim, da ples tudi zelo vpliva na drsanje. Ne vem, jaz že kukor sem omehen, ko sem bil v Rusiji, sem se pač mogel ukvarjati tudi z baletom. Z tega, kaj je kar nekaj takih gibov, kukor so in pri plesu in pri drsanju. No. In to zelo pomembni. Prihajaš z Jesenic in menda tam pravijo, če ne greš tja v akroni hokej, trenirati, greš pa na drsanje. Je temu res bilo tako. A v plesu takrat nis nič premišljival, da bi šel med plesalce? Ja, ne vem, jaz se sploh ne spomnim. Ne vem, zmeri, ja, res, da so vsi hoteli, ne vem, hokej igrati, ne vem, tudi moj oče. Jaz sem mu doma že vso opremo za hokej pa vsem, ampak jaz sem nekako tako zelo bolj, če tako lahko rečem, len človek. Niti ne vem, če sta mi rekla mami pati, da bi šli ven, sem najprej vprašal, če bomo šli z avtom, zato ker se mi nekako ni dal niti hodati, niti noč. Potem pa nekako moja sestra začela drsati, pa da ne bi jaz čakal v bifeju, pa pil čaj, sem prosil staro mamo, če bi lahko vzela pač drsalke, da bi jaz sam z njo mal drsal okrog bande, okrog ograje in takrat se je pol vsa ta zgodba začela nekako. Za tabo je kar bogata karijera, bil si večkratni državni prvak, okusil si slasti olimpijskih iger. Kako gledaš na to svojo športno kariero? Ja, ne, jaz sem res za svojo športno kariero načeloma sem zelo zadovoljen. Seveda so tudi obdobja, kukor, ne vem, so sponi paci, ampak to je vsak športnik ima nekaj taga. Nekatere tekme se spominjam zelo lepe. Žal olimpijade ne to, mislim, seveda je super, da sem šel na olimpijado, ampak tam je bil glih rezultat tako malo slabši. To je bilo v Vancouvru, da, ne? Ja, in Vancouvru in Torino, ja, ampak nekako je pač tako življenje, tako da se moraš nekako navaditi na vzpone in na padce. Ko si končal kariero, nekaj časa ne, ledu sploh nisi hotel videti. Spomnim se še, ko sem letela z trenerko Gordano nazaj iz Vancouvra, pa mi non-stop pravila, joj, ti boš pogrešal, kva, če bi sam razmislil, pa priješ nazaj, pa sem rekel, ne, res ne bi, trenutno ne bi več, zato je, ker sem tudi nekaj problemov s hrbtom. In pol res, drsalke sem si še doma tako nastavil, da bi jih vsak dan, recimo, če sem bil boven, ne vem, sem meri pogrešal, tistim sem komi čakal, da bom šel na let. Takrat pa res mislim, da kar ne par mesecev, skoraj do pol leta, drsalke sem gledal, ampak ni bilo mene take želje, da bi, ne vem, da bi šel na let ali pa kar koli. No, potem bi prijateljica prosila, če bi lahko pač prišel pomagati nekaj, ene par stvari na treningih in pomagati pri njenih tamalih. Takrat sem se v polje odločil, vprašal sem jo še, če lahko pridem brez drsalk, zaradi tega, ker res nisem hotel nekako na let stopiti. Pol po tistmu, ko sem pa to naredil, tist trening vem, da se je končal, potem mi je bilo kar naenkrat, ne vem, ko sem prišel domov, mi je bilo pa tist, da sem jo jaz poklical in sem rekel, daj, kaj, če še jutri pridem, pa bom prišel kar z drsalkam. In takrat sem spet tisto željo dobil, pa ne vem. Kako so pa prišle potem pogodbe oziroma angažmaji za te Holiday on Ice in pa Caribbean angažma drsanje na križarkah? Je to kar prišlo eno z drugim, a si mogel imeti kakšne veze, imaš svojega menedžerja? Zdaj, ne, nimam svojega menedžerja, ne. Za Holiday on Ice,
ko je že toliko let nazaj, veš, da se niti, sploh se ne spomnim, ne vem. Vem pa, da za, potem za nakrižarke sem pa pač samo poslal en e-mail. Mi imamo pač Royal Caribbean zaposluje, ampak imamo še ene iz Amerike, ki se pa ukvarjajo res samo z drsavci, tako da imamo eno svojo firmo. In sem samo tja poslal mail, pol sem na dobu nazaj mail, da bi pač imel radi Skype call. Glede na to, da so oni mene poznali že odprej, so rekli, da ni nobenih problemov. Imel sem pač ta Skype call, pol sem si mislil, joj, sigurno bom čakal, ne vem, ene tri tedne, en mesec. Zvečer je pa prišla že moja pogodba, tako da je bilo vse tako zelo na hitrcu. In ti ni žal? Ne, nikakor, joj, ne. Še enkrat bi šel čez vse tole. Spomni nas, v principu si zdaj le vpet še vedno v te angažmaje, vendar le zaradi korone si zdaj le nekako doma. Kakšni so to plesni šovi? Daj nam malo razloži. So to plesni, drsalni šovi ali drsalno-plesni? Je to nekako izenačeno? Ne, je kar nekako izenačeno. Ja, res je velike koreografije. Šovi so recimo tako, da predstavljajo kukreno zgodbo. Drugače nas je 10 drsavcev, 3 moški, 3 ženske, pa pol še 2 plesni ali pa športni par. No. Kako pa gledalci na križarki dojemajo vas? Oni so verjetno čez dan so v kupalkah, ne, uživajo v Karibskem morju, zvečer pa si ogledajo vaš šov na ledu. Ne. Je to verjetno tako zelo dobro preštudirano, ne, za gledalce? Ja, ne, mora biti res zelo dobro preštudirano, zaradi tega, ki imajo čez cel dan imajo razne igre, razne, mislim, lahko se tudi samo počivaš nekje na bazenu, ja, kjer, ja. Potem zvečer imaš pa razne šove. Imamo plesne šove, imamo drsalne šove, potem so tudi aqua šovi. Tako da res je eno tako mesto v malem. No. Je življenje na takšni križarki nekaj posebnega? Na začetku je tako, da recimo z ekipo, ko prideš, sta dve ekipe skupaj, pač v 14 dneh moraš ti narediti šov, potem stara ekipa gre, nova začne. Tako da ta prvih 14 dni ali pa 3 tedne moram reči, da je res kar napornih, zato je, ko moraš tudi usklajati vse, ko oni še drsajo, pol so razni, v našem, tam, kukor je drsališče, se pač da tudi pokrijejo, ja, tako da so lahko kakšni plesi, da so lahko kakšne razne igre. Tako da s tem se pač tudi časovno malo pridobi na časa. Ja, no, vse te zadeve. Pol, kukor pa enkrat začne svojo pogodbo, pol se mi pa zdi, da je kar veliko lažje. Zaradi tega, kaj padeš v ta ritem, točno veš, kdaj so tvoji šovi. Seveda, razen če kakšna nevihta, pa to, da bi se karkoli lahko, ne vem, malo če se preveč, ja, če se preveč maješ, pol, ne vem, če res hudo, pol zamenamo, pa recimo prestavimo šov na kakšen drug dan. Si pa za to videl tudi kar precej sveta, ne? Ja, res je. Ja. Jaz mislim, da je že skoraj vse razen, mislim, Afrika mi še manjka tako, ampak Afriko bi prvi videl počitniško. Kot turist, počitniško, ja, ne? Ja. Zdaj le si v Sloveniji, nekako izkoriščaš ta, da rečeva, prisilni prosti čas tudi za to, da poučuješ mlade drsalce v drsalnem klubu Kranj. Vidiš, skozi mi gre na plesa, ne? Kakšna generacija je ta mlada generacija? Kako te dojemajo? Ja, jaz mislim, da generacije so se tako kar zelo zamenjale, mislim, že tako, ko gledam mojo generacijo, pol vsaka naslednja. Načeloma pa moram reči, da sem zelo zadovoljen, ne vem, so pridni, mislim, z mano tudi vejo, da pač glede na to, da sem jaz tudi v Rusiji treniral in se spomnim, kako so oni z mano delali. Jaz imam raj imam en tak konkreten odnos, da pač ti poveš, kako boš delal in kaj hočeš in pol pač, da to dobiš nazaj nekako. Ja. Si strog tovariš? A ne, to sem, ja. Si, ne? Ne, kaj se začne, zahtevan. Ja. Mhm. Zahtevan, ja. Mislim, samo tako lahko narediš nek rezultat, se mi zdi. Tale čas si pa je tudi Davor Božič izkoristil, da si tukaj, namreč nekako imaš glavno vlogo, poleg enega od tvojih varovancov, ne? A ne, Indi trenira v Ljubljani. Indi trenira, ja, ja, v Ljubljani, aha. Vendar sem imela neki, skupaj, ne, v individualnih treninjih. Drsata v spotu tega novega albuma oziroma skomada Awaken. Je bila to njegova ideja, da te povabi ali si lahko potem tudi koreografiral sam vse to, kar vidimo v spotu? Ideja je bila od Davorja pa od Davorjeve ekipe. In glih tako se je izšlo, da sem jaz pač bil v Sloveniji, Davor me je kontaktiral. Res pa je bilo, da sva tako zelo hitro, mislim, to je bilo v enem tednu, smo se zmenili in se je bilo treba posneti spot.
Tako da koreografijo, kar je bilo na ledu, sem malo jaz pomagal, ja. Vse ostalo je bilo pa pač Davor in pa njegova ekipa. Razmišljaš kaj, da povabiš v ta drsalni klub Kranj, mogoče tudi kakšnega od slovenskih koreografov, da zdaj si tukaj lahko malo popipaš teren sigurno, za sodelovanje? Ja. To bi jaz sigurno zelo rad želel, zaradi tega, ker sploh, če bom dalj časa v Sloveniji, bi pač rad nekako delal z nekom, kakor je malo bolj koreografsko in to. Zaradi tega, ker jaz zelo rad delam na tehniki skokov pa tega, tako da bi pač zelo rad imel nekoga. Da bi to lepo da bi to, ja, pa malo oplesnil in da bi bili ti gibi čezdalje bolj elegantni. A ne? Grega, zelo malo vemo o tvojem privatnem življenju. Družine nimaš, imaš pa dekle. Elefanta, ne vem. Ne, zaenkrat nimam nič. Vse to ne. Se, ne, mislim, jaz sem zdaj res deset let sem zdaj živel v Ameriki. Uh-huh. Tako da, mislim, non-stop sem bil na teh ladjah, tako da zelo velik imam prijateljev in prijateljstvo okrog po svetu. Nekako so te prijateljstva, ne vem, nekako smo res zelo povezani. Uh-huh. Ne vem, to na ladji te res da nekaj taga, kukor da si za eno svojo družino in pol pozabaš. Ne vem, moram reči, da tudi tukaj, kukor sem zelo velik, zelo dobrih prijateljev, se te stike malo, ne bi rekel, hladijo, ampak nekako malo pozabaš, vsak začne živeti svoje življenje. Prosila sem te, da prineseš nekaj, kar je vedno s tabo in prinesel si tale kovanec. Tudi iz Amerike, ne? Saj si že skoraj Američan, ne? Ja, nisem še Američan, ne, jaz bom vedno Slovenc. Boš vedno Slovenc, ja. Nam razložiš, ne, vzameš v roke tale tvoj kovanec, kaj je to? Ne, to je samo en kovanec, kukor sem ga jaz v Ameriki pač dobil za srečo, že zelo dolg časa nazaj in to res, ne vem, brez tega ne grem nikamor, zaradi tega, ker non stop z mano v denarnici, tako da to nekaj taga. Tudi kdaj, ker si mogoče slabe volje, pogledaš, vzameš v roke, jo, jaz mislim, da zadnje čase, ne vem, jaz sem bil časa, ko sem bil mlajši, sem bil veliko bolj vraževeren, če lahko to rečem. Zdaj pa pač si mislim, da ne vem, zakaj bi se v slabo voljo spravilo. Recimo, če si že slabe volje, pač je treba samo mogoče malo zadihati, pa bo vse stvari se enkrat poboljšajo. Si človek, ki gleda na življenje, vedno pozitivno ali mogoče tudi malo negativno? Ne, tudi včasih je kri negative pa tega, ja. Kako pa potem to pretvoriš v pozitivo? Kaj te razveseli v življenju? Ne vem, meni je res zelo, jaz moram povedati, da sem bil res zelo srečen, tako, ker sem bil, ne vem, na morju, ko je sonce. Ne, mogoče sem res preveč, glede na to, da sem odraščal v teh zimskih krajih, pa da sem bil non-stop na ledu, mi je res zelo paše, da sem nekje na toplem. In to me res razveseli. Nekako zdaj, ko sem nazaj v Sloveniji, se moram navaditi na to zimo. Čeprav je zelo lepo, no, kukor sneg pada, moram reči, da sem pozabil, kako lepo je lahko. Nisem pa tako zelo jutranja oseba in pol zjutraj, ko se zbudim v enom takmo bolj temačenmu ali pa takmo bolj silmu dnevu, mi malo tako, no. Kaj naj ti prinese leto 2021? Kaj si želiš? Jaz mislim, da bi bilo največ samo tale zdravje in da korona gre, no. Vse drugo si pa lahko sami naredimo, jaz. Tako, in da drsamo in plešamo naprej. Seveda. Grega, hvala, ker si bil gost oddaje. Parada hvala plesa. Tudi tebi. To je bil Grega Urba, zdaj le pridrsajo in priplešajo naši oglaševalci, na to pa bomo plesali s Petro Pešligaj. Smo že v drugem delu naše oddaje in kličem lep plesni živjo Petri Pešligaj. Petra, lep pozdrav. Lep pozdrav. Center dobrega počutja Lotus. Madonca si si izbrala tako lepo, lepo ime. Zakaj Lotus? Eno leto sem iskala ime. Zagotovo. Preračunavala numerološko, iskala. In tisto leto res so se mi vse povsod po sprehodih po naši lepi Sloveniji kazali Lotusovi cvetovi. In sem malo pobrskala po pomenu in vseh teh stvarih. Sem rekla, no, zakaj pa ne? Lotus je lepo, odprt je, razprt, moč, veselje. Zakaj pa ne? Tu sem jaz. In seveda je v povezavi s plesnimi stili, ki jih ti obvladuješ in deluješ. Ne? Si nekako, da rečeva, v osnovi orientalska plesavka ali bi me ti popravila? Bi popravila mogoče. Okay. Po osnovi sem plesavka, bi dobro se kar tako poimenovala od malega ven pa latinsko-ameriška plesavka, no, in standardnih plesov plesavka, tako da tista je bila moja začetnica, moja osnova, potem zadnjih 13 let že tu nekje, ja, pa
se posvečam orientu. Pravijo, da vendarle za orientalski ples res potrebuješ nekaj let, da te ta ples zagrabi in da se, ko si mlajši, da te ta plesni stil niti ne zanima. Je temu res tako? Kar drži, ja. Se mi zdi, da bolj ženska dozoreva, bolj sebe razume in potem s tem tudi razume ta orientalski ples. Ne. Tukaj le greš po mojem vase v to ženstvenost in ta te pri 20-ih bolj kot le še ne zanima. Takrat tako mislimo, da smo kraljice celega sveta. Da smo kraljice celega sveta, tako da ne potrebujemo povezave s sabo. Zakaj pa si ustanovila svoj center plesa v Velenju? V Velenju. Jo, Velenčanka sem že od rojstva, tako da je to pač prvi kraj, kjer ti pride na misel, da narediš te stvari, da odpreš. Drugače pa že od nekdaj si želim, že od malega, kot majhna punčka, no, in svoj plesni kotiček. Ne. Sem oklevala tudi, da bi dala plesni kotiček ime, ali bi bilo kaj drugega, no, pa sem se pa odločila za Lotus, ampak ja, da si sam svoj gospod, no, tudi karakterno imam rada, da sem sama svoj šef. Ja, ampak kaj vse pa počnete pri vas poleg orientalskega plesa? Mislim, da imaš kar nekaj tečajni. Ja. Poudarek na ženskem spolu, kaj ne, da. S čim vse se še ukvarjaš? Joga, pilates, vse neke tehnike dobrega počutja. Tako, tudi ime izhaja pač iz tega Lotus Center plesa in dobrega počutja, torej ni samo ples, ampak tudi dobro počutje, kamor spadajo tudi pač joga, pilates, izvajam vadbo, ki sem jo poimenovala Stretch and Relax, pač kjer povezujem in jogo in pilates, potem še ta znanja tradicionalne kitajske medicine, skratka vse te stvari. Potem pri nas so tudi cici plesi, potem hip-hop z zunanjimi sodelavci, potem plesi v parih, skratka in orientalski plesi. No. Kaj te vodi pri oblikovanju takšnega programa, da vendar ne izgleda vsega, da imaš vsega po nekaj dekagramov tega onega tretjega? Ja, zdi se mi, da ko opazujem takole okolico, življenjski stil ljudi zdaj, da ljudje rabijo neko sprostitev in zapolnitev za celotno družino. No. Čisto tako. In zato se mi tudi zdelo, da ne grem samo v eno osko specializacijo, ampak da ponudim za vse. Torej, da je center, kjer lahko pomigajo malčki, kjer se lahko mama sprosti, kjer se lahko poveže ta partner in partnerka v državnih plesih, ali pa ženske raziskujejo svojo ženstvenost pri orientalskim plesu. In za čim najbolj hrepenijo oziroma često se največ udeležujejo Velenčanke? Zdaj, Velenčanke so pri orientu, a ne, je to nek od paradni konj, jaz rečem temu, je butični salonček, no, tako bom rekla, plesni center, ni to zdaj masovno 50 ljudi na tečaju, ampak skupince, kjer je nekje do 10, a ne, in se tudi lahko vsaki posebej potem posvetim. Posvetiš. Tako. Si pa tudi performanka, ne, orientalskega plesa, ni ti problem nastopiti, nastopila si že kar na nekaj festivalih in zakaj tudi ta performativni del, ne samo pedagoški del? Ja, takole je. Sicer preferiram pedagoški in kreiranje kreacij, nastopati pa absolutno je treba že zaradi prepoznavnosti in vsega, tako da ne nastopam povsod, grem pa res na te, kjer me povabijo kakšen festival, kjer je pač odr in te stvari, tako da ja, tudi tekmovalno sem se že udeležila, da no, na državno da, pa ja. Nisi bila, si ne, bila, ne. Ne. Tja te ne vleče, tja ne vleče, da bi ne, postala prva orientalka v državi. Ne. Prepušča mesto drugim. Ja. Kakšen je tvoj današnji pogled na orientalski ples? Sem vesela, da se to mnenje o orientalskem plesu, ki so ga nekateri imeli leta nazaj, verjetno še nekateri imajo to kot neko tabu temo oziroma ga primerjajo z, ne vem, plesavkami v nočnih barih, a ne, kar vidijo sem ta kostumček, kjer je odprt trebuh in imajo že pomisleke. Vesela sem, da se to mišljenje spreminja. So še ljudi, ki pač ostajajo v teh vodah, ampak ja, v redu je. Jaz sem zadovoljna in se gradi, tudi sama pa gradim na tem, no, da se prepoznava tudi kot kultura, ne samo kot nek ples.
Zakaj meniš, da je ta kliše gole kože pri orientalskem plesu še vedno tako, tako pogost pojav, ko vendarle je gola koža pravzaprav dostopna danes na vseh možnih napravah? Mogoče so pač gibi pri orientalskem plesu kroženje z medenico, kroženje s prstnim košom in te stvari malenkost pač bolj potegnajo. Pa zgolj zaradi tega no, imajo ljudje. Saj tako jaz mislim. No. Ampak ti znaš to razložiti tudi z druge strani, ne? Kaj te krožnice pravzaprav pomenijo in zakaj so dobre za žensko telo? Ja, sploh osmice bokov so izredno, izredno dobre za prekrvavitev križnice. Križnica je poganjalka življenjske energije in če bi vsako jutro malo ženske pokrožile z boki, poženejo po celih hrbtenjači vse do možgan, pač energijo se prebudijo in se tudi pomlajujejo. Skratka, cel kup enih pozitivnih učinkov. Petra, Lotus pa vendarle ni tvoja edina služba oziroma bazična služba. Zakaj se nisi odločila, da greš samo med podjetnice? Si tudi pedagoginja, ne? Tako, oziroma vzgojiteljica. Ja, vzgojiteljica sem, ja. Drugače sem vzgojiteljica predšolskih otrok. Poučevanje je že od nekdaj, vem, da je to moja domena. V kakšnih oblikah se zdaj kaže, malo v vrtcu, malo v plesu. Takole je moja želja novoletna ali pa kasnejša, da se podam tudi čisto v poslovne vode. No. Vendarle, ne, pripadnost temu tvojemu kotičku, kot mu nekako si rekla, ja. Ne, zahteva celega človeka, ne? Ja, kar. S tem, da hvala Bogu, je ples res zame regeneracija in se kljub službi, ki je si cel človek tam, ne, še popoldanska služba, regeneriram, tako da zgolj zaradi tega funkcionirata te dve sporedno. Nedvomno je bilo leto 2020 posebno leto. Zapomnila si ga boš najbrž po koroni. Kaj si pa želiš, da ti prinese 2021, s katerim začenjamo? Ja, prva želja je odprtje države in vsega posla. Potem pa, ne vem, blaginjo, uspeh, razcvet Lotusa do konca. Pri tem ti pomagata tudi verjetno partner in oba otroke, si namreč tudi mati, a ne? Ja, dveh otrok. Babica dveh otrok, ja. Dveh najstnikov, 12 tudi že kaj plešeta? Takole je, vsake tok časa imamo po kuhni, kak tečajček, disco foxa, salse, valčka, tako da sta, nista čist dve levi nogi. Sta podedovala po tebi. Ja, upam, da. Sta bolj športne narave, no. Velenje kar postaja plesni center, veliko vas je, ki se ukvarjate s plesom. Čutiš ti to neko konkurenco? Je ta konkurenca zdrava konkurenca ali se gledate malo bolj po strani? Zdaj, če drugi gledajo, jaz ne vem, jaz ne gledam po strani, meni je konkurenca zdrava, zato ker napreduješ, pogledaš, spremljaš, aha, ok, iščeš nove ideje, stvari, gradiš, hočeš biti še boljši in se mi zdi, da je konkurenca top stvar. Ni se je zabat, se pa znamo tudi povezati. Petra, navajena sem, da orientalke pridete v živih barvah, ti pa si danes prišla na vdajo v elegantni črnini in tudi tvoj predmet nekako je črne barve. Zakaj črna barva? Pa črna je moja bela. Črna je nova bela. V črni se počutim odlično in top. Sem še v drugih barvah, so to rdeča, fuksija, turkis, recimo to so neke 3-4 izbori, ampak se mi zdi, da pa že to mi ostaja od, ne vem, od mladosti. Zakaj tale črn šal, kaj pomeni tale? Tole je moja rutica, tale ruta naredi... Za zvončki? Malo more cingljati, ampak ne, bolj so bleščice, kar se sveti, bolj se sveti, bolje je. Drugače pa privežem okoli pasu in sem druga Petra v svoji pravljici. To se pomeni, če bi zdaj le med snemanjem zavezala tale šal, bi bila druga Petra? Mogoče ja. Je tale šal vedno s tabo za vsako priložnost ja, v torbici? V torbici imam, tako da je vedno z mano na treningih, absolutno, tako da to je moja rutica. Petra, hvala, ker si bila gostja oddaje Parada Plesa. Hvala za povabilo in vse dobro.
To je bila Petra Vešligaj, še prej Grega Urbas in to je bila Parada plesa. Še vedno edina oddaja o plesu na slovenskih televizijah. Plešite ponovno z nami čez 14 dni, tudi zato, ker veste, da je dan s plesom odličen dan. Lep plesni živjo, do prihodnič.